Pozdravljeni, Printovski uporabniki in uporabnice in vsi tisti, ki to še boste postali. V današnji epizodi Ali si vedel, si bomo ogledali, kakšne možnosti izbire tiska oziroma nastavitve tiska imamo na Printboxu. Ko se prijavite, računo verjetno zdaj že vsi dobro poznate, če še ne, si pa pogledajte eno naših prejšnjih epizod. Danes si bomo pogledali tale gumbek več, ki nam odpre nastavitve oziroma možnosti tiska. V nastavitvah lahko izberete, katero stran boste natisnili, in sicer tukaj. Označite, od katere strani do katere strani želite natisniti, koliko strani želite na en list natisniti, torej več strani na en list, in pa koliko število kopij želite. Do vaše želene nastavitve pridete tako, da pritisnete gumb plus, če želite povečati število, ali gumb minus, če želite pomanjšati število. Prevzeta nastavitev tiska je do 55 strani na minuto. Lahko pa izberete kvalitetnejši izpis, ki bo tiskal z boljšo kvaliteto, vendar bo počasnejši tisk. V nastavitvah lahko izberete tudi oboje stranski tisk, in sicer lahko izberete po dolgi stranici, ki je nastavljena prevzeto, in pa po kratki stranici, ki jo označite sami. Po končanih nastavitvah lahko tudi vidite, koliko kreditov vas bo stal ta tisk. Naj omenim še to, da kvalitetnejši izpis ne vpliva na število kreditov. Današnja koda se glasi Printbox več.